vrućina. Dragi moji, long time no see. Dolg časa nisam objavio novoga videa. Vem, ljudi pisali ste mi vsak dan, Aleksandar, daj bo nov video, kdaj bo ono, daj bo tretje. I moram vam isto povedati, da sem bil ekstremno zaposlen. V bistvu sem jaz kost nastope, se jih še zajmam. Pa intervjuji, pa v glavnem vse, kar se je zgodilo s BBC-om naprej, se je pač moje življenje spremenilo. Ampak to še ne pomeni, da sem nehal snemati, ker imam za vas en premieren, čist majhen klip novega videoposnetka. Pa si ga pogledaj. Dame in gospodje, nov video prihaja svetovno znano zvezdo Goranom Dragićem in jaz sem v bistvu zelo vesel, da je Goran delal take reakcije in res komi čakam, da vam lahko pokažem video. Ta video bo objavljen 10.7. na mojem YouTube kanalu, tako da res vas prosim, da ko ga boste videli, delite ga naprej s svojimi prijatelji, upam, da vam bo res video všeč in ja, to je to, se vidimo 10.7. Roče.